3, 2, 1, akcija. Dobrodošli v novi epizodi Daje kuhajmo z malinco. Danes je z mano Lana. Dobrodošla. Zdravo. Lana, za tisti, ki še ne poznate, je zagrižena športnica. Ima pa tudi diabetes tipa 1 in zato uporablja inzulinsko črpalko. Lana, kdaj si dobila diabetes? Koliko časa ga že imaš? Zdaj ga imam že 20 let. Dobila sem ga pri 9 letih. Tukaj mogoče omenim, da je da diabetes tipa 1 ni genetsko povezan, torej se je zgodil nenadno. Pa ni, v bistvu, ni ozdravljiv. Ni ozdravljiv. Meni hormon inzulin oziroma telo mi hormona inzulina ne proizvaja, tako da sem popolnoma odvisna od inzulinske črpalke in tako tudi vsi ostali, ki imajo tipa 1. In zato je ključnega pomena seveda zdrava hrana. Ja, kakor si med maslinem je prej pogovarjala, si rekla, da se ti zaradi tega nisi v bistvu odrekla dobeni hrani, ampak si poiskala neke alternative, ki odgovarjajo pač tvoje bolezni, da jih lahko uživaš. Ne? Zdaj sama si rekla, da sladkorje sploh ne uporabljaš, ker pač ne smeš, da pa veliko kuhaš z polno vrednimi ugljikovimi hidrati, da itak že vsi vemo, ko spremljate v tistih smete malinco, da Lana res objava čudovite in zelo dobre sladice, zato smo mi danes odločili, da bomo pripravili jagodno pito pa prosteno kašo. Obe sladici sta primerne tudi za diabetike, pa tudi za nas in vse ostale. Ja. Ja. Tako da jaz predlagam Lana, da se nekaj lotma dela, imamo kar nekaj za pripraviti, tako da kaj začnemo z jagodno pito. Ja. Ok, zdaj pa ti kar povej, kaj bo kjera naredila, ti si zašepica, okay. Pa so tvoji recepti. Prvo, tako kot si rekla, bomo uporabljali pirino moko, okay. Ker je primernejša za diabetike kot pšenična, ravno zaradi glikemičnega indeksa. Torej, jaz bom pripravila testo, Nastja, ti boš pa naribala jabolka. Ok, dobro. Uporabili bomo dve srednje veliki do veliki jabolki. Ok, nekaj takega, sem kupila bio jabolke, ima kar zalupija, ne? Ja, v olupkih je veliko vitaminov in mineralov. Jabolka ima tudi ogromno jabolčnih vlaknin, zato sadežev za diabetike priporočam predvsem jabolka. Aha, najbolj jabolka od vseh sadjaka za diabetike? Ja, jabolka, jagodičev je, okay. Jagode, potem pa se glede sadja hidro končijo. Ja. Ali pa vsaj v manjših količinah. Ok, ja, ja. Dobro. Da mi delamo danes v bistvu uporabljali pa jagode in jabolke. Ja. Ok, dobro, ti boš pa testo naredila, si rekla. Jaz bom sam naredila testo. Sam povej, kaj boš uporabljala? Uporabljala sem belo pirino moko. Če uporabite polnozrnato moko, je samo nekoliko bolj se drobi, manj časa jo mesimo, torej pri beli pirini moki ni omejitve glede gnetenja, pri polnozrnati pa je treba čim prej zagnati, da se preveč ne drobi. Ok, koliko pa 150 gramov, kot smo rekli? Ja, 150 gramov. Dala pecilni prašek. 10 gramov bomo dala pecilnega. Ok. Da bom jaz tole, aha, se imaš, bom jaz počakala, da ti ne bom... Ja, ok. Ja. So tukaj ga 20 gramov noter, v toti vrečki si, da okay. Bomo polovičko rabiš. Okay. Jaz sem pa kar jagode narezala. Torej, ti boš naredila testo za pito, jaz bom pa v bistvu na del pripravljati čas. Ja. Ok. Dobro. Je pa res, da jabolka in jagode lahko v bistvu vsak da po želji. Koliko ima kdo rad. Zdaj več je jabolk, bolj bo pita sočna. Okay. Jagod bomo pa dale približno 300 gramov, smo rekli. Ne? Dve jabke, pa približno 300 gramov jagod. Ja. Jaz sem dala zraven pecilni prašek in jabolčni kis. Koliko pa kisa? Eno žlico do dve. Dobro. Zakaj pa se da kisa bilo? Zakaj se pa da? Sem jaz pobrisala. Zakaj dodaš kis zraven? Se bolj zamesi. V bistvu je lepše. Bolj šteste tudi. Ja, ja. Na mehko bo malo bolj vpliva. Ja. Ok. Torej, to sem zmešala z žlico. Zrabiš toplo vodo. Da bom dodala toplo vodo, ja. 50 ml toplega vode. To je pa že v bistvu, to so vse sestavine v bistvu za testo zdaj. Ne? Ja. Ok. Jaz slivam jabolka, da so res sočna. Ker te vidim, kako teče tele vodice. Ampak bom rabila še malo več vode. Ok, to mi jaz pripravila. Dobro. Jabolka bo pa Nastja dodala tudi cimet. Jaz uporabljam cimet, cejlonski cimet. 10 minut.
klasa. 10 minut presela kaj, ok. Vsak dan. Razlika je, ali je celonski ali ni, jaz priporočam uporabo celonskega cimeta. Ja, meni je tudi dobro, sem za malo drugačno se skupaj. Uporabljam ga pa res povsod in za zajtrk in v kavo, predvsem za diabetike ga priporočam, ker pomaga uravnavati krvni sladkor. Kar seveda ne pomeni, da bo samo zaradi cimeta lepši sladkor, ampak nekaj dela zagotovo. Ok, to boš pa desim tule plac naredila. Tule ne rabiš več? Ne. Ok, to je stran. In še jabke do konca naribela. Tu testo pa ne rabi nič počivati? Ne. Ok, cool. Čas se pa naprimer zdi ti na tisto. Zdaj pa moram malo pomokati. Zdaj, čas se pa ti sploh ne smeš uživati. Zdaj to ga imaš diabetes. Mislim, čemu se izogibaš čist? Izogibam se torej vsemu temu, kar bi se naj tudi vsi ostali. Okay. Torej sladko, za mene je samo umevno, da ne jem sladkorja, čokolad, teh, ja, bela moka, itak. Potem maščobe. Maščobe so tudi ne samo glikovi hidrati, pa bela moka, pa sladkor. Predvsem najbolj nevarna je kombinacija maščob, nezdravih maščob in ogljikovih hidratov. Zato jaz maščobe večinoma uživam iz oreščkov, iz avokada. Avokado pa lahko, če imaš diabetes. Ja, ampak manjše količine. Manjše količine, ja. Jaz pravim, da oziroma se pri diabetesu držim tega, da bi vsak moral pri obroku poznati razmerje makrohranil, torej vsak obrok se sta vedeti, koliko ima ogljikovih hidratov, koliko maščob in koliko beljakovin, količina tega in čim nižji glikemični indeks. Torej v bistvu vse te recepte, ki jih ti objavljaš na naši spletni strani, imajo to neko razmerje, ki je okej. Okay. Ja. Okej, okay, ja. Tisti, ki rabite ideje, na spletni strani najte ful receptov od Lane. Za sladice, tudi stvari, ki niso sladke, no, da bote vedeli, pa si lahko kaj polimi recept pripravke. V receptih, ja, večinoma ni olja. Ravno zaradi tega, ker kombiniram moko, okay. Je že samo glikov hidrat. Potem pa še zdaj mi divova dodali torej spet naravne sladkorje oziroma fruktozo in glikove hidrate v obliki jabolka in jagod. Torej bo to sladica, ki bo predvsem iz ogljikovih hidratov. In ta naše telo bo torej presnavljalo približno 2-4 ure, prebavljalo, no, torej to jagodno pito. Maščobe pa, kot vemo, se prebavljajo 8 ur in bi ta proces podaljšale. In pri diabetiki bi bilo nevarno, ker je težko oceniti, lahko zračunamo količino inzulina, ki ga potrebujemo. Ta čas, koliko časa pa se zadržuje maščoba v našem telesu, je pa malo težje ali pa, ja. Okay. Zaradi tega se v mojih receptih izogibam uporabi olja, ja. Okay, cool. Dobro, če pa že jo, ne vem, uporabljaš, kakor koli delaš, pa kjer olje pol uporabljaš? Kokosovo, okay. Olivno, sladice pečem predvsem z uporabo peki papirja. To danes, ne? Zdaj dve bova tukaj uporabili peki papir. Med tem, da prekinem, Nastja, jaz sem ja. Testo pripravila. Ok, super. Zložila ga bom pekač. Dobro. Ni potrebno, da je testo, da bi torej bilo lepo preveč probno, ja. Popolno. Ja, nisi treba. Okay. In ga samo približno na sredino. Zdaj, tako manjši pekač imamo. Preko pekača. Okay. Sem s testom bolj nežno, da se ne... Da ne poči. Da ne poči, da obloži obliko. Jaz pa tudi sem že jagode. To je malo testa bo ostalo čez, zato ker bova potem privihali not. Super. Jaz bom ga malo odtrgala stran, okay. Da ne bo preveč. Ok, jaz sem zdaj jagode narezala. Jabko sem naribala, kaj še moram si rekla, dati cimet, da dam zraven. Ja, cimet. Dobro jabke, kar zmešam. In tudi po želji lahko dodava še eritritol. Okay. To uporabljam jaz pri peki skoraj vseh sladic.
Okay. Kot nadomestek sladkorja. Zato je ta zadeva, v bistvu gre za sladilo, ki je brez kalorij, pa z nič glikemičnim indeksom, tako da ga lahko tudi diabetiki uporabljajo. Ja. Okay. Te ima dvojo dobro stvar, ne? Če redimo se, ne, pa še glikemični indeks ne dviguje. Ok, ampak mislim, tukaj zašla, tu je zdaj količina eritritola, vsak posameznik, koliko... Koga vam pač dale, koga dam? Kaj praviš, ti si imaš bolje izkušnje? Jaz bi dala 50 gramov. 50 gramov. Ja. Ok, tam mislim, nam odprtega mi ga podaš, prosim. Tako? Ja. Ja, 50 gramov, kar v jabke, noter. Ja. Dobro, pa malo cimeta, pa je to toliko, pa ima že kar vložile lahko. Jaz pa včasih, no zdaj nam je to testo ostalo, pa še lahko, ešte zdi kakšno malo pito naredim aha, iz tega. Cool, ja, pa, ja. Ja. Dobro. To imam potem zase ostalo, to pa za ostale. Kaj, so, kaj si zdaj rekla, ta malo imaš za sebe? Ta malo, ja. Ti mogla imeti ta velika, pa za ostale pa ta, ta malo. Evo, to je to. Jaz sem okay. To naredila. Teda, boš ti kar, a dam kar noter? Ja. Kar vse stresem? Ja. Ok, smo to sadje recimo na mesto jagod se tudi lahko upravi kaj drugega. V sredini pa priporočam jabolka, ker so izredno sočna, testo bo potem tudi sočno in ni potrebne kakšne druge. Vem, tak najbolj naravna se mi zdijo, no, nariba na jabolka, hitro so, cimet je zraven pa eritrito. To sem prav res hitri, kaj pa se z jagodami? Zdaj pa sem nadevamo še jagode. Okay. Se lahko kar. A ja, si boš, ti si lahko greš roke temle, samo si boš mogla. Jaz sem pa ta čas nadevala tele jagode gor popiti. In nič ne imamo kameru danes. Či zaposlena z delom. Tekle. Fokus. Fokus, fokus. Se pravi, tekle. Evo. 300 gramov jagod sem na kolobarčke narezala, zdaj pa sam popiti čez jabke položimo. A je tako vredo? Ja. Jaz sem kar tako malo položila. Lahko je tukaj ostane, vredno. A še ali zavolj? Malo še. Ok. Ostalo pa lahko daš ti Filipa. Ok, naj mu bo. A bo našo obogamo s temo tudi tomu. Ja. Je tako lače. Se tak trudi. Ja. Ja, ok. Ok. Cool. Kaj bo zdaj? Zdaj sem te robove zaviha manot. Ok. Meni je fajn, da je tak, taki rob, ker se potem to hrustljavo zapeče. Ok. Mogoče zdaj zgleda malo neprofesionalno, ampak pride pa ful dobro. Cool. Kira, pa daš tva najljepša sladica? Jabočni štrudl. Jabočni štrudl. Ja. Ali pa katerikoli štrudl, sam daš štrudl. Sam daš štrudl. Ok, cool. Pa dajma tole zdaj pečt. Ne? Okay. Okay, koliko časa se da peče? Jaz sem zdaj se grela pečico na 180, da imamo že toplo. Približno 35 minut. Okay. Teda to mnaš ti mi 35 minut. Med tem se spremlja, da se ta rob zlato rumeno tak zapeče. Ja, oziroma zlato rjavo. Ok, dobro. Okay. Gre pečico. Midemo pa začine tudi z drugo sladice zdaj že, a ne? 35 minut mnaš ti mi, ja. Ok, bomo tole malo pospravile, pobrisale. Potem pa začnemo z proseno kašo. Jaz sem zdaj proseno kašo že skuhala. Kuhala sem jo 15 minut v vreli vodi. Zdaj bom samo cedila pa sprala z mrzlo vodo. Potem bomo v bistvu nekaj pripravili sladico, ne? Na drugo. Z mrzlo vodo bomo jo sprali zato, da bo ohranila to zelnato strukturo. Kašo smo samo skuhali v vreli vodi. Torej, ko je voda zavrela, je še kaša ostala približno 10 minut. Zdaj bomo odsedili, da bomo količina vode ni tako pomembna. Spravili za hladno vodo in ostala je kaša takaj zrnata. Dobro. To smo zrihtele. Da boš te lomčke še dala gor. Ja. Tukaj kaša mama, takle izgleda. Boš to posnel? Jo. Kak te izgleda prosena rabila na kaša? Da namastimo malo te solice. Ok. Kaj bomo skuhu s svojim oljem? Ja. Dobro. Ok, skuhu s svojim oljem tole namastimo. Še eno žličko ti dam. Ja. Evo, izvoli. Takve. Tako pa imaš kako papirnato servetko? Ja. Okay. Vse imam. Vse imam. Takve.
razmažeš. Tole vmes pospravljam. Evo, tole je pa v bistvu, tu imam podelale tole prisilno kašo z jaboki v teh le malih posodicah, drugače sem lahko tudi pekaču naredi, si rekla, ne? Ja, jaz sem jo naredila v velikem pekaču. Okay. To pa so lahko zdaj takšne male posodice, pa... Cool, pa po tehniki. Kaj pa ja. Drugače, ti si obroke ful naprej planiraš? Ja. Aha, torej v bistvu, kaj vse obroke v dnevo si naprej planiraš? Ja, ja. Zaradi tega tudi večinoma jem doma, oziroma imam rada, da si obroke pripravim sama, okay. Da točno vem količino, v bistvu si hrano tudi tehtam. Okay. Preverim, uporabljam aplikacijo na telefonu, ki, v katero vnesem to, kar bom jedla. Okay, cool. Tam mi tudi izpiše točno, koliko je ogljikovih hidratov, maščob, beljakovin, da potem vem točno, koliko inzulina si vnesem. Cool. To si imaš kar navaditi na tak način, ne? Ja. Mislim, kak si pa to rešvala, ko si bila mala, ne vem, če si pri 9 letih izvedla, kak je pa ja, to potekalo? Ja, nisem bila takrat sigurno ne tak zavedna, kot sem danes. Okay. Nisem, kako bi rekla, ni bila sladkorna tako urejena, kot je danes. Aha. Imaš zdaj ja. Veliko več informacij, pa živi več po vsega. Več informacij, verjetno, takrat tudi prva leta sem uporabljala injekcije, 5 okay. injekcij na dan. Zdaj imam inzulinsko črpalko, kar je dosti lažje. Okay. Ampak hitro lahko zavede, ne, pri inzulinski črpalki. Ja, se si sam natipkaš, pa lahko ješ, kar hočeš, pa ni res. Ne. Ja, itak. Cool, ker je komplicirana stvar. Ja, vidim, ja, nisem to prej poznala. Ok, kao ima zanaredila? Proseni kaši bomo dodali eno stepeno jajce. Ok. Da ga mogoče v lončku ga stepemo. Da bomo jaz nekaj steplo lončku. Oziroma, kaj kar tudi mole. Ok, kaj bo potem? Eno žlico. Ok. Jo najdem predalo. Ja, tudi mu selesedinske, mu predalo imaš. Pa eno vičko mi še dejte. Vička, ok. Dobro, tole je stepim. Ja. A tu malo zvečje, da jajčko zraven. Evo, prosena kaša je zrnata. Tole je ma tukaj zraveno trtale. Ja, sem ja. Sem povrata drugo. Trtale je lupna, skam nekako. Pa zanimivo je tudi to, ko spremljam zdaj, ko si vnašam do hrano in vse skupaj, da se niti ne zavedamo, koliko je že v hrani sami maščob. Ne? Zdaj mi dve ne bomo sicer dodali, ko pomislimo maščobe, mislimo predvsem olja in tako naprej, ampak zdaj bomo dodali jajce, ki ima tudi v bistvu maščobe. Ki ima že maščobe samo po sebi. V proseni kaši je na 100 gramov že 4 grame maščob. Tako da to že... To vsem živili v oslovi, že najdete sladkorje maščobe. Tako. Gled se stavo. Ok, jaz sem tudi zmešala. Naslednji je pa prosena kaša tak naravni antibiotik. Oziroma, deluje ful neutralno na želodec, na našo prebavo. In kaj mi je zanimivo pri proseni kaši je to, da spodbuja sproščanje toplote v telesu, se bolj potimo in zaradi tega je tudi naša poraba delno malo večja. Poraba kalorij si mislila veliko. Ja, se mislila poraba. Zdaj, približno eno tretjino bomo zapolnile s proseno okay. kašo pod nune. Ok, takle. Bomo pa dali tole pečt. Za 10 minut. Dobro. Bomo zvala kompiti dale. Bomo pa v bistvu drugo plat pripravljati te časa, ne? Ko se ja. Dobro. Nekaj se takle. Mama, ne? Ja. V bistvu obotelja. Dobro, to dava zdaj v bistvu pečico. V bistvu zdevala v pečico. Ti pa lahko okay. začneš kar kremo v bistvu pripravljati. Ok, tako se damo. To je v bistvu iz treh plasti, je ta proslina kaša z jabki. Ja. Ja. Teda, to vzimaš pa 10 minut. Kako ti je? Ja, dva štoparja, rabiš. Ja, kje imaš štoparja? Evo, mislim, da ti ima na štoparcu na 10 minut. Kako imaš skrito koda? Ne bom. Ja, na glas ti zdaj povem, a ne, tukaj. Ok, kak je pa naslednja plast? Za naslednjo plast porabimo skuto okay. in skir. Okay. Ali grški jogurt. Zdaj, skir je pa islandski jogurt, okay. ima velik beljakovin, za tiste, ko ne poznate. Ful velikrat me vprašate, kje se dobi, pač po vseh trgovinah. No, jaz sem ga včeraj v Mercatorju kupila, drugače pa
Tekle piše. Ja, jaz ga povsod. Vsod ga dobiš, ampak prodajalke ponavni ne vejo, kaj je to, tega ja. Mi sami poiskati. Zdaj za diabetike recimo omenim samo to. Razliko med skirom in grškim jogurtom. Če kupite grški jogurt, lahko kupite nič procentno maščobo, 2% ali 10% maščobe, pa tudi različni so ogljikovi hidrati. Tako da res toplo, toplo priporočam vsem, da preden kupite izdelek, pogledate hranilne vrednosti. Torej, da se prepričate o ogljikovih hidratih, maščobah in beljakovinah. Skir je tukaj najboljši, ker ima najmanj ogljikovih hidratov, okay. Pa tudi manj maščob. Jaz ti moram zdaj še pripraviti nekaj posoda, ne? Ja, mixali bomo torej z električnim mešalnikom to posodico skira in polovico skute. Dodali bomo spet stepeno eno jajce, okay. Eritritrol. A lahko dam kar vse noter, tudi jajce, ja, tudi ja, vse ja. Damo v bistvu eno jajco. Zdaj za tiste, ki niste diabetike, celo. Ja, okay. Ja, lahko tudi kakšno sladilo, lahko se doda med, javorjev sirup, kokosov sladkor, vanilj, kokosov sladkor, ja. Koliko pa skute? Polovico. Ok, to je pa 250 gramov skute pa 200 gramov skirja smo dali noter v bistvu. Takle. Okay. Tole, kakšna nam manjka, kaj? Eritritol. Ok, ti ga kar vsuj, jaz sem pa tole zagnala. Sedelca. Zdaj bom malo reportala, da bomo biti bolj glasne. Kaj jaz moram biti še bolj glasne? Ja, še mišto sploh nisi glasne. Ok. Malo povešamo. Dobro. Jaz se regledam pito. Ti gledaš pito. Pa okay. Še kaj mi lahko poveš, kako se pa naprimer tvoji družinski člani prilagajo temo par pire. Je bilo vse malo preglasno, da smo mogli prekiniti. Evo, še enkrat ponavljamo vprašanje. Vprašanje je bilo, če se mora v bistvu tvoji družinski člani prilagajajo v bistvu tvojemu jedilniku, oziroma kako to rešujete doma. Jaz sem samo ta čas, ko boš ti odgovorila, dala ven najno prosilno kaše, ker je že pečena. Ok. Prilagajajo se v tolikšni meri, da je skoraj vedno skuhano nekaj posebej za mene, predvsem zelenjava. Da, ko so skupna kosila, ne uporabljamo manj maščob. Pa ti kuhaš? Predtem pa ne toliko, da se oni prilagajajo meni, ampak zaradi mene oni jejo bolj zdravo. To je cool, to vidiš, da dobro se sveti. Ker jim kar včasih glana slabo vest nabijem. Ja, ja, ja. To. Ok, ta je prosilna kaša je pečena, 10 minut. Ja. Zdaj boš ti nadevala plašč številka 2, jaz pa bom pripravila plašč številka 3, ker je na koščke narezana jabolka. Takle. To boš... Ok. Do vrha v bistvu skoraj, pa da imam potem sam jabolko še čez, ne? Ja. Ok, dobro. Z jabolko še lahko zraven dati ali sam jabolka mama še kako dodati? Jabolka lahko potreseva še za cimetom. Ok. Eritritolom. Jabolka tudi lahko pokupamo. Aha, da bi jih predhodno pihale. Predhodno med tem, ko se recimo peče, ko imamo čas vmes, ki pripravim. Vmes, ja, se lahko jabolka narežejo, pokuhajo. Jaz, ko jih pokuham, jih dam v vodo še cimet. Ok. Tako da imajo po... Si še božival kaj cimeta. Ja, res ja. Pa daš jih kuhati v hladno ali toplo vodo? Okay. Ali vse eno, v bistvu. Vseeno, ja, dam bo toplo, zato da se prej zavre in da se čim hitreje kuha. No. A so tukaj zavrelo narezala? A so preveliki koški? Ne, vredo je. To, ok. Dobro. Pol pa kako ima kdo rad, ne, lahko se sveža, tudi dajo gor, pa... Ne, da, da sveža, pa malo s time. Sveža, ne. Ok. Dobro, to bom mislil, mislil, da bo pol jabke dovolj. Pol? Pol, ne vem če. Ok, dobro sem da jih narezati. Ok. Tudi najbolj bi se celo maslo si zelo skorodila na tem. Ja. Mi smo sicer uporabljali električne mešalnik, tudi jaz ga. Če pa vam niso všeč grudice od skute, pa lahko z... Blenderem. Ja, ja. Ok. Takle. Lahko ti v bistvu kar tole, malo cimeta daš čez pa eritritola. Smešaš. Podajmo pa tudi nazaj peč, ne? Za koliko časa še? Ja, 15 minut. Vse to pa lahko v bistvu tudi pripravite v pekaču, ne?
če nimate teh le posodic. Ja. Še narežim napke? Maš še, ne? Ok. Dobro, a zelenjavo pa ti lahko soješ? Pač gdje bi ti gledala, nima zelenjava dobena cukra. A si tudi kaj, kako imaš kakve omejitve? Omejitve imam glede koruze. Ok. Koruze ne jem. Poslužujem se predvsem zelene zelenjave. Ok. Dost buče, paprike, brokolija, cvetače. Ok. Por, paradižnik. V bistvu bolj pa ne vse lahko, razne koruze tiste, ja, da se moš izogibati. Ja. Od moke si pa rekel, kaj pirino največ, še kako drugo vrsto moke? Pirino, mandljevo, okay, cool. Kokosovo, ampak tu je potem več maščobe. Ja, ja, so to sto bolj mandljeva še posebej. Pa tudi glede maščoba, potem ne vem, rabi na... maščoba. Kokosova rabi jajce, mandljeva je potem že bolj... pač vsaka ima drugačne... Lastnosti, ja. Glede peke, ne? Ok, boš tudi nadevala. Ampak večinoma pirino, ja. Aha. Ne, ne, ti kar nadevala, jaz sem pa v pečico dala, ne? Ok. A to že, boš še kaj dala, počakam? Ne vem, toliko si mi dala. Se še jaz tako malo narežim, v bistvu. No, daj. To boš še narezala. Tole do konca. Najbolj sočno. Najbolj sočno. Dobro. Jaz sem tudi tole, ja, ko sem kar zalupil v bistvu tudi pravila. Odlično vas, ja. Se, da sem jaz asistentka. Prebava bo odlična. Dobro. Tole, to bomo pol pekle še 20 minut, 15 minut si rekla. Ja. Prosena kaša pa se lahko uporablja, jaz se tudi dosti uporabljam za, recimo zmešam za proseno kašo razno zelenjavo, prepraženo čebulo, pa potem popečem v pečici, tako da je tisoč načinov za uporabljanje. Ja, za sladke in slane se lahko uporabljajo. Ok, to je to. Kaj pa pravi jagodna pita? Jagodna pita. Ja, počasi začne barvo dobivati, okay. Teda po moje bo. Še 10 minut. 10 minut. To bo snemal vse veto, da boš pomoč kaj vidiš. Če je pa hrana, nikajca. Čaka na en kos. Jaz sem pa to kar noter nadala. Imamo še tole zdaj 15 minut. O, kako fajn izgleda. Pa tudi super je za to. Če se stehta, ne, ko se stehtajo sestavine, se razdelijo potem recimo na 5 skodelic, tako kot smo videli uporabljali, pa se potem točno ve, koliko je glikovih hidratov za eno in se lahko vsak diabetik računa, koliko je rabi. Ja, ja. Dobro, mi ne smo to pripravljen, zdaj počakam, da se speči in pol sledi testiranje in preizkušenje. Evo, najine sladice sta pečene, zdaj pa je najboljši del, ko prije na vrsto in sicer probavanje in testiranje. Torej, kaj začnemo z, izvolim? Ja. Proseno kašo z skuto in s kirjem in na vrhu so jabolka. Da, probimo, kaj smo spekli. Pazi, da ni prevroče. Malo je še vroče, ampak je ful dobro. Tom, se boš dobil zdajle. Ja. Odlično. Ful dobro. Imamo še pa pito. Dobro? Ja. Odlično. Imamo še pa pito, jagodno, ki boš pa ti zdaj razrezala. Drugače, moč bi bilo fajn, da bi še malo postile, da se... sok, da malo bolj kompaktno. Kompaktno rata, pa tukaj moramo probati takoj, da probimo, kaj bo, bo. Rohno skljavo je. Teda, recepta za oba, te dve sladice najdete v spodi na linku. Tam so vse sestavine, ki smo jih uporabljali noter. Nekaj lahko tu malinci nabavite, tako da kar dol kliknite, če vas to zanima. Ma še kak manjši nož imate? Manjši nož imam. Taki. Tega. A še manjšega? Ne, ok. Ok. Bo. Drugač pa še več lani in jih recepta bodo na malincini spletni strani. Vsi so pa primerni za tebi. Evo. Bo. Ja, prvi kos je baš. Malce tehnični. Ja, prvi kos je tak najtežji.
Odlično. Vsem se že smi, ko so okoli, da bodo lahko jedli. Evo, dejma še en kost, da bomo mi ne to probale. In pa... Šlo? Ne bo mogoče najlepše zgledala, ker nisem imela potrpljenja počakati, ampak... Zdaj jaz bo pa vseeno. Bi se ti ti zgodila? Ja, pač ta kost je. Ok. Takle. Evo. Izvoli ti ta lepega. Takle. Jaz tega. Pa probi malej, da vidimo. Če to tudi. To je dobro, ko prosi na kaša. Oh, shit. Ej, kjera ti je boljša? Zdaj moraš povedati, kjera ti je boljša. Ja, to. Ja, meni tudi. Ker sem velika štrudla in tega, ampak... Tole je res vrhunsko. Ja. Ej, teda. Ta obe taki spomladanski. Spomladanski, ja. Ja, pa taki osvežujoči, no. Teda. Ja. Ful dobra zdela, recept v spodi in se vidimo naslednjič. Hvala tebi, da si bila z mano. Hvala tebi, Nastja. Čau, čau. Čau.